25.11 po kristijanskem koledarju 2011, tož direkt, tokratna tema velike začetnice. Lokacija Republika Slovenija, Ljubljana, Aškerčeva cesta, vizavi oziroma nasproti Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Spoštovano občestvo, bliža se 1. januar, ko bo Slovenija gostila projekt Kulturna prestolnica Evrope ali Evropska kulturna prestolnica, in svojo raziskovalno agencijo. Že nekaj časa, že nekaj let izvajam študijo jezika, ki izhaja iz tako imenovanega nevrolingvističnega programiranja in ta študija temelji na tem, da nekako raziščem in potem tudi pojasnim vpliv različnih pravopisnih zakonitosti na dojemanje podanega teksta. Se pravi, kaj se zgodi, ko je samostalnik zapisan z malo začetnico, kaj se zgodi, ko je zapisan z veliko začetnico, kako to človeški um dojame, kako predela in kako uporabi. Sedaj sem po obisku Filozofske fakultete v avli videl majico, kjer piše Cankarjev citat, nekako takole se glasi: kaj mi bodo vse teorije, saj moje oči niso mrtvi aparat. Nekaj takega piše na majici. In dejansko je to res. Ko človek zaključi neko formalno izobrazbo, kjer se nauči mnogo teorije, dobi ocene, dobi papir, diplomo, še to ne pomeni, da je usposobljen za ustrezno praktično delo, ki ima dolgoročno ali pa vsaj tudi vsaj srednjeročno oziroma kakorkoli koristne učinke, lahko tudi kratkoročno koristne učinke. Glavno, da so koristni in skozi izkušnje, skozi nauke se človek potem nauči bivati dolgoročno koristno, seveda. Ni treba vsega takoj znati, ko se česa lotiš. To seveda ne pomeni, da je na neki točki oziroma, da se lahko to vleče v nedogled, ampak človek se ne sme sam sebe samo poniževati, če katere veščine ne obvladuje takoj suvereno. Življenje je učni proces in to velja v življenju, da življenje je učenje. Torej, da se vrne nazaj in ne sme se zgoditi, da se človek opremi z neko teorijo, v praksi pa potem dejansko ni koristen ali tvoren. Zato sem se jaz lotil tega projekta, ker je treba nekako analizirati, kaj slovenščina pridobi, če uvede neke zakonitosti jezikov iz germanskega sveta, kasneje tudi verjetno iz kakšnega drugega, in kaj potem ti germanski jeziki pridobijo, če nekako začnemo analizirati, kaj bi pomenilo, ko bi se tudi tam uvedla dvojina. Ker lahko pod pogoji nastane skizofrena situacija, če se nahajata dva osebka ali dve osebi, govori se pa o treh. No in tudi, če vzamemo slovensko dvojino, vidimo, da dejansko definira množino, da nimo konkreten primer, seveda ne nasploh, ampak opisno v nekaterih primerih, v tem direktu se ne bom spuščal podrobnosti, da nimo primer mi dva. Dejansko mi kot množina, dva pa kot definicija iz množine, torej mi dva. In da se sedaj vrnem k tem začetnicam, da ne bo ta prispevek predolg. Torej, sam sem se lotil po zaključenem študiju germanistike in opazovanju nekaterih lapsusov, ki v komunikaciji nastajajo, da nimo v slovenski dvojna nikalnica, potem premnogo ljudi zaključuje povedi stavke z ne, imamo tu lepo ne, smo bili tam ne, tak, da dejansko nonstop neko negacijo ali jo skuša neutralizirati ali negirati ali jo skuša podarjati, sedaj ni bistveno, ampak denimo ljubljanski župan Zoran Janković je v Hribarjevi oddaji Hribar bil odlično prikazan kot en izmed teh nejevcev. Ne. No in smatram, da takšni projekti, ko so kulturna prestolnica Evrope, morajo imeti tudi samo inicijativne študije. In v tem trenutku trdim, da je ta študija pokazala mnogo koristnega.
In veselim se, da se družba za zdrave spremembe odpira in da gre vse skupaj na boljše. Tako da se iz tega direkta trenutno poslovim. Vmes pa vam bo tako ali tako padlo v oči in tudi prišlo v ušesa, kaj se dogaja. Hvala Bogu pa, da se kaj takega zgodi, kot je kulturna prestolnica, ker se moramo začeti hitreje in bolj smiselno razvijati. In to velja za vse. Vsaj tukaj na Balkanu že večje. Ampak treba je tudi vedeti, hitro je lahko hitro, prehitro. Tako da strezno pametjo in s pogumom ter ponosom naprej.